Vsak avtomobil ima v sebi nekaj, kar buri domišljijo in je tema moških debat. Običajno za šankom. No, nekateri avtomobili so znani po svoji zadnici, drugi po svojem atraktivnem nosu, tretji pa po agregatu. Oplova Meriva pa bo v analih zgodovine ostala znana po svojih zadnjih bočnih vratih. Prikupno obliko, živahno notranjost in nov motor kar neupravičeno spregledamo. Če želimo odpreti oboja stranska vrata, je manevr na las podoben odpiranju dvokrilnih balkonskih vrat. Vendar so zaradi varnosti tukaj sredinski stebriček pustili, zato se vam v primeru trka ni potrebno ničesar bati. Vsa vrata se odpirajo skoraj pod pravim kotom, zato ni bojazni, da bi bila gneča, ko se bosta voznik in zadaj sedeči naenkrat spravila iz avtomobila ven. Zadnja vrata so tudi precej krajša od tistih, ki imajo vodila na beste bričku in ja, zaradi tega je izstop iz avtomobila precej lažji. Dostop do zadnjih sedežev pa še toliko bolj in če tja pogosto dajete kakšne stvari, kot je recimo otroški sedež, je to zelo pomembno. Motor z 88 kW je nov izdelek, saj Opla do sedaj niso gnali 1,4-litrski turbinci. Lahko rečem, da je dober izdelek, solidno porabo, a kaj ko menjalnik s predolgimi razmeri in z le petimi prestavami izniči največjo prednost prisilno polnjenih agregatov – prožnost. Notranjost je z rdečim vrhom armaturne plošče prijetno živahna, gumbo na sredinski konzoli je za moje pojme sicer preveč, vendar so lepo nametani v nekem logičnem redu. Če boste na hitro pogledali, ne boste opazili veliko odlagalnih površin, vendar sredinski naslon za roke v sebi skriva volumen podzemnega rudnika. Tokrat na srečo brez čilskih rudarjev.